Dobro večer. Dobrodošli v Tolminskem hramu kulture. Danes ne bo kultura v srčiki današnjega dogodka, ampak se bomo pogovarjali o tem, zakaj je človek čudno bitje, zakaj je drugačen od živali, zakaj se postavlja prepreke, ki jih potem sam preskakuje. Še na teku na stadionu je lažje, če tečemo čez ovire. Skratka, v današnjem življenju iščemo izzive, da jih rešujemo. In današnji dan z vsemi novicami, ki nas bombardirajo v zadnjih trenutkih, ni nič drugačen, ampak mogoče še ena potrditev tega, kar sem povedal. Minuli teden smo se pogovarjali na podobnem večeru, kjer je bil naš gost dr. Peter Skoberne o naravi, o naravovarstvu in povedal je to, kar verjetno vsi potihem vemo, da naravo varujemo iz tega čisto egoističnega človeškega vidika, zato da se imamo mi bolje, da dobro živimo in da imamo dober občutek, da to počnemo. Skratka, neka družbena paradigma, ki je v današnjem času postala normalna. Danes je drugi večer v naši družbi. Pozdravljam dr. Lučko Kajfež Bogataj, ki se nam je pridružila, da z nami deli poglede, ki so aktualni, ki so zanimivi, ki so mogoče na trenutke zastrašujoči. Klimatologinja, znanstvenica, raziskovalka, pripovedovalka zgodb, Gorenka, ne vem, kateri vrstni red je ljubši, bo sama povedala, vsi jo poznate iz medijev. Danes pa smo jo prosili, da za naš auditorij izpostavi tiste elemente, ki so nam najbližji. Mogoče je voda, eden izmed najbolj prepoznavnih elementov. Posočja, doline Soče. V teh dneh so vodotoki precej nizki, snega je malo, pomladi je na pragu. Skratka, vsako leto ponuja neke nove relacije, ki jih bomo danes v tej prezentaciji in upam, da v pogovoru odprli. Uvodoma naj povem še to, da vsi trije večeri sodijo v kontekst projekta Ribasador, ki ga podpira Evropski sklad za ribištvo in v tem kontekstu so nekje v fokusu tudi ribe, ki seveda živijo v vodi in jih radi pogledamo v njihovem naravnem okolju, pa tudi kje druge. Še enkrat dobro večer, dobrodošli. Besedo prepuščam Lučki za predavanje, kasneje pa jo bom povabil v to našo, recimo, verando z lepim razgledom, da pokramljamo skupaj in odpremo kakšno zanimivo tezo. Prosim. Ja, dobro večer tudi moje strani. Tudi hvala za vabilo. Meni je zelo rada pridem v Tolmin, sploh na tale konec. Sem Gorenka, ampak polovica mojih prednikov pa izhaja iz Soške doline, babica iz Žage, dedek pa iz Srpenice, tako da ne, je nekaj na tem koncu, kar vleče. Ja, kar se tiče mojih drugih stvari, s katerimi se poleg podnebja ukvarjam, je sigurno voda nekaj, kar me privlači in včasih se pravzaprav niti ne zavedamo, kaj vse nam voda omogoča. Pomislimo največ sicer na pitno vodo, ampak recimo, če ne bi bilo vode, ne bi bilo vremena. Ne? Si predstavljate planet brez vode. Začnem pa ponavadi o vodi, govorim tudi s kakšnimi mislimi iz preteklosti. No, in Val Vazor je zapisal to, kar je danes postaje zelo, zelo aktualno, mogoče bolj kot pred 50 leti. Skratka, pravilno je ugotovo, da ni merilo kakovosti življenja ali pa uspešnosti neke države, samo njeno gospodarstvo ali pa gospodarska rast, ampak, ali pa ne vem, okolje kot tako, ampak zelo specifično, ne, da je pravzaprav voda tista, ki poganja življenje, ki poganja pravzaprav tudi gospodarstvo, ki povezuje, kot rečeno, ta človekov svet, pa seveda tudi naravo. Tako da ja, ta misel je pomembna in Slovenija seveda je Bog blagoslovo, če tako rečem, z vodo. Samo ni pa preveč razmetaval za pametjo, kako s to vodo tudi trajnostno gospodariti. Jaz se zavedam, da je to zelo široka tema in ko sem premišljevala, o čem bi vse se dalo govoriti, bi bilo to za cel teden predavanj,
Mogoče bi nekaj o teh mislih, teh štirih stvarih danes pregovorila. Predvsem bi rada to vas opozorila na to, v čem skrito vodo, ne, na to virtualno vodo, ki poganja vse skupaj in ki povezuje potem tudi podnebne spremembe, pa je neka taka geopolitičen problem, lahko postane zelo kmalu. Sveda zato, ker poraba vode oziroma raba vode narašča. Sveda, vmes se bo prepletal okvirno tudi, kako je pri nas, ne, kako je v Sloveniji, tako da ta voda v Sloveniji bo vezni člen. Sveda, tisto, kar pa najbolj muči nas lahko, je pa kaj prinaša prihodnost. Ne. Prihodnost bo označevalo spremenjeno podnebje in če se vprašamo, kaj to pomeni, tako zelo konkretno spremenjeno podnebje, predvsem to pomeni spremenjen vodni krog. Bolj kot temperaturo, bolj kot karkoli drugega. Tako da ja, to, teh tem bi se dotaknila. No, ampak ponavadi, tudi ko imam recimo kakšna predavanja za malo mlajše skupine, vedno vprašam, da jih hecno pravzaprav, da našemu planetu rečemo planet Zemlja, ker pravzaprav bi mogli reči planet voda. Ne? Zdaj, navajeni smo takih projekcij, če bi malo Zemljo okrog obrnili, ne? Pa pogledali z druge strani, je tole res planet voda. To je en pogled. Ne? Drug pogled pa seveda je, če recimo se vprašamo, a je res vode toliko? Ne? To količina vode mene vedno nas nekako zaziba teh 70 oceana na površju, pa ponavad potem rečem miselno igro, ne? Če bi zdaj v mislih to vodo pobrali. Ne? V mislih poberte vodo preč in oblikujte kaplo, oziroma oblikujte vodo posebej. Ne, z tega planeta. To se pravi, vodo poberemo, ne, in jo damo posebej. Pa če malo zamižite, pa ne si vsak vizualizira, kako velika bo ta kaplja vode. Ne. Ne, imejte eno predstavo, seveda odgovor je tukajle. Vode ni toliko, ne. Čeprav je planet izjemno bogat z vodo, če se primerjamo z drugimi. Seveda, tale voda je pa povrh še slana. Ne. Tako da, če bi želeli pa sladko vodo narisati, se pa pravzaprav sploh ne bi kapeljca videla, ker bi bila tako majhna. Ne? Tako da kljub vsem vode ni toliko. Ne? Prej sem rekla, da je težko o vodi govoriti samo z naravovarstvenega vidika ali pa z klimatološkega vidika, ker seveda ni voda samo okoljsko dobro. Ne? In to, ko razmišljamo o vodi, je seveda logično, da se moramo, da jo štejemo k okolju. Ampak predvsem zato tudi, ker ni samo naša. Ne? Mi imamo milijone vrst, s katerimi si moramo vodo deliti in ljudem seveda je potrebna, ampak je potrebna seveda tudi vsem živim bitjem drugim. Ne? In to se mi zdi zelo pozabljamo. Po drugi strani pa želimo, da nas narava suportira, da nam daje ekosistemske storitve za ston, seveda te ne bojo šle, če ne bo vode dovolj. Zdaj, ob referendumu lansko leto, pa ob upisu vode v ustavo, ne, se spomnite, koliko je bilo to pravzaprav nekega tudi čustvenega naboja, tako da voda je sigurno družbeno dobro. Ne. Tle mogoče nimamo še vseh stvari razdelane, ne, kako pravzaprav na vodo gledati z etičnega vidika. Slutimo pa, da je pomembna in ne nazadnje tudi udeležba na referendumu, udeležba mladih, ne, lansko leto je pokazala, da voda, če kaj Slovence združi, voda, ne, ne pa mogoče kakšne druge stvari. Po drugi strani pa seveda gospodarska rast, gospodarstvo kot tako je tudi en temelj preživetja in gospodarstvo je zelo žejno. To, tega se jaz grozo zavedam, ljudje pa večinoma niti ne razumejo, kako veliko vode rabi gospodarstvo. In če želimo gospodarsko rast, zdaj recimo v globalnem smislu, koliko bo še dodatne vode treba? Ki jo pa seveda nimamo nekje dodatno zavzeti. Ne? Voda je danes na svetu točno to, kot je bilo za časa Julija Cezarja. Ne? Pa je bilo takrat 300 milijonov ljudi, zdaj jih je pa 8 milijarda. Ne? Pa še pitne vode čiste je danes manj, ker je mnogo te tudi onesnažene. Tako da to široko gledanje na vodo je osnova, če hočemo imeti neke dobre rešitve. Zdaj, da raba vode narašča, to sem rekla, seveda, če gledamo svetovne številke, potem je hrana tista, ki največ vode odnese, kmetijstvo je glavni potrošnik vode.
industrija v manjšem deležu, potem smo pa gospodinstva oziroma ponavadi rečemo temu kar mesta. Zdaj, kdaj je to naraščanje še se okrepilo, vidimo nekako po drugi svetovni vojni, če je prej to naraščanje bilo bolj linearno, a ne, zdaj pa ta nagib krivulje se močno povečal. Ne. Zdaj, po kontinentih je seveda Azija tista, ki ima največ prebivalcev, oziroma ne samo, da ima največ prebivalcev, no, največ jih ima morda Afrika, ampak gospodarsko aktivna je pa sigurno Azija ta hip najbolj od vseh kontinentov. In tudi tukaj le vidimo, kako veliko, kako odvzem vode narašča in seveda tudi sama raba. Ne. No, mogoče taka zanimivost, ko govorimo o Kitajski, njeni rasti, njeni rabi. Ne. Kitajska recimo je zaradi tega odvzema vode zgubila podtalnico, mi jo imamo relativno blizu površja. V večini kitajskih mest je vodna, bi rekla, voda upadla in jo črpajo celo že iz globine 700 metrov. Da, recimo, to uspe. Rabi vsako mesto najprej nekaj termoelektrarn samo zato, da ima vodovod in da vodo črpa. Ne. Tako da posledice, a ne, velike rabe se seveda bojo poznali. Ampak v primerjavi, mogoče, če gledamo Latinsko Ameriko, Južno Ameriko, ne, je Azija tista, kjer bojo ali pa so problemi z vodo že zelo, zelo veliki. No, tukaj tudi vidimo, ne, dežele, kjer pravzaprav, kako je bilo nekje na začetku prejšnjega stoletja, ko pravzaprav ni bilo skoraj nikjer na svetu nekih resnih problemov z vodo. Ja, bili so seveda v puščavskem delu, a ne, tam vidimo tudi malo Severne Afrike, pa seveda Indija, ki je bila že takrat gosto naseljena, del Tibeta. Ne. In če pogledamo danes zadnjo sliko, a ne, vidimo, da imamo pravzaprav ta vodni stres, če temu tako rečem, prisoten celo že v Evropi. Tudi Evropa, ne, zaradi predvsem industrije, ne, toliko zaradi podnebnih razmer, ali pa zaradi gospodarstva, pogosto ima težave že z vodo. Tukaj le, seveda, če gledamo kakšno Saudsko Arabijo ali kaj podobnega, tukaj gostota prebivalstva ni tako velika, Indija seveda je pa med najbolj gosto naseljenimi območji, pa seveda tudi z visoko rastjo še populacije, pa tudi Afrika. Ne. Tako da vedno več, bi rekla, prebivalstva že zdaj, ne, čuti pomankanje vode. No, to je ta slika, ki mene je zelo, zelo presenetila, kako imamo, recimo, to je ena novejših študij, da pravzaprav polovica človeštva vsaj en mesec na leto ima težave z vodo. Seveda lahko pa tudi več, ne? Če pogledamo Severno Afriko ali pa recimo Subsaharsko Afriko, vidimo, da pravzaprav je vodno pomankanje vode traja tudi kar skozi vse leto. Tudi v Evropi, ne, Španija recimo, pa balkanske dežele, pa ne nazadnje Turčija, ne, Italija ima hude probleme, ne, mi ponavadi slišimo samo, da so v Rimu zaprli vodnjake, da ne, ne vem, za turiste ni več vode, v resnici pa imajo prave male vojne za vodo, ker sever Italije, ker voda izhaja, pobere vodo, jug pa potem, ali pa že Emilija Romanija vode več nima, ne. Tako da ja, mi smo reseni srečneži in to nas ne sme preslepiti, ne, da bide miselni, da naša voda ne bo zanimiva, kdaj še za koga drugega. No in zdaj smo pri tem, ne, predstave ljudi, koliko vode rabimo. Ne, to je zelo, zelo zgrešene, so, testiram to vsako leto na maturantih, ki pridejo na fakulteto in jim zastavim točno isto vprašanje, ki je tukaj napisano, koliko vode porabimo na dan. Ne. Ne, se štejejo, ne, koliko je njihovo mišljenje, da en dan, ne, koliko vode je nekje za nami. Seveda, ko to vprašanje človek zastavi, se ljudje ozrejo na pipo. Ne, na pipo v kuhinji, kopalnici, WC-ju, ne, in začnejo šteti litre, ki pač stečejo skozi pipo. Ampak to, da mi vzdržujemo svoj življenjski slog, ni samo voda na pipi. Ne, je voda, ki jo ne vidimo in ki jo običajno rečemo virtualna voda. No, Surs bo tako odgovoril, ne, na to vprašanje, ker Surs gleda pipe, tisto, kar ima
recimo pod kontrolo. Načrpajo, če bi vso vodo načrpano porazdelili med Slovence, 230 litrov vode. No, zelo zrdeča v nebo pijoča številka je naslednja, da od te vode se nam 66 litrov vode zgubi v mrežju. Ne, to je nedopustno, ne, ker pa mogoče ne zaradi vode same, ampak to vodo smo načrpali. Ne, recimo mestna občina Ljubljana je največjih računov za elektriko je črpališče v Klečah, ker tudi mi pumpamo vodo in ta voda potem ponikne oziroma se zgubi. No in na koncu, če gledamo, koliko dobijo končni uporabniki, a ne, je to 161 litrov, 105 litrov je pa tiste naše vode na pipi. A ne. Ampak, kot rečeno, to je daleč premalo, premajhna ocena, ker seveda rabimo mi vodo za hrano, rabimo mi vodo za vse, kar kupujemo, ne, noben produkt na tem svetu se ne naredi brez vode. In če vode nekje ni investirane ne, v produkt, ga enostavno ni. Skratka, to, kar na pipi porabimo, ne, je samo nekaj odstotkov vode, ki jo resnično rabimo. Ne. In tale slika, ki zelo sledi, je malo že pravzaprav podcenjena, no, ampak ljub vsemu za primerjavo. Tukaj imamo različne države, ne, recimo, če se mi lahko postavimo ob bok Italijanom, ne, recimo, da naš življenjski slog ni tako drugačen od Italijanov. Ne, tisto, o čemer govorim, ne, voda na pipi je tisto belo spodaj. Ne. Potem pa rabimo seveda vodo za najrazličnejše stvari, ki jih kupujemo, to se pravi, če temu rečemo industrijske izdelke, predvsem je pa voda potrebna za predelavo naše hrane. Ne? In ta črni del stolpca seveda je ogromen in globalno povpreče, da nek zemljan preživi je tam nekje okrog 1300 litrov vode na dan. Seveda to se pa potem v Evropi začenja jeti še mogoče v dvakratnika. Ne? Tako da v Sloveniji je ocenjeno, da na dan obrnemo približen tam med 4000 in 4500 litri vode. Ne, na pipi pa res 100 litrov, ne? Ampak ostalo je enako pomembno. No? In to, recimo te številke, ki jih kakšni siguran ste že videli, ne? Že to, da zjutraj popijemo za zajtrk in kozarec mleka, je za tem stoji 200 litrov vode. Ne, seveda, krava je mogla jesti travo, trava je zrasla, če je deževalo, da ne omenjamo potem še vseh procesov od krave do našega mleka na mizi. Ne. Za eno skodelico kave ne, imamo skoraj 40 litrov. Seveda, in bolj, ko gremo k zapletenim obrokom, k mesu predvsem, se ta količina vode še močno stopnjuje. Ne. To se pravi, en tak navaden hamburger, za njim stoji nekaj tisoč litrov vode. In čeprav ta voda ni porabljena mogoče v Sloveniji, ne, nekje pa je bila, nekdo jo je investiral v nas. In se ko zavržemo hamburger, ne, ko ni dober, pa ga vržemo v smeti, mi zavržemo ogromne količine vode. No, pa da ne bi samo ohranil, ne, recimo, no, tole se mi zdi, en, določene dežele so se zelo, zelo potrudile in so tudi za izdelke že kar izdelale takele, to bi lahko bil na listku za ceno, ne, še takle listek, ki bi povedal, da je za recimo na tako pol-litrsko Coca-Cola potrebno 36 litrov vode, ker je treba sladkor predelati, ker je treba plastenko izdelati, pa zamašek, pa ne nazadnje tudi vodo, ne, ki jo, kjer so razrečili ta koncentrat. Ne, to se pravi, recimo, če je to proizvedeno na Danskem, je toliko vode potrebno. Tudi ne bi si človek rekel. Ne, ne nazadnje, tudi za eno vodo v steklenici, ne, oziroma v plastenki, ki jo recimo kupimo, je tam je en liter vode, tudi za to plastenko je bilo treba, navadne vode govorim, približno 3 litre in pol vode, ne, da je ta en liter vode vam prišel. Papir, ne, recimo, tudi papir ne gre brez vode. Ne, takle A4 list, papirja, recimo 10 litrov. Potem smo pri hitri modi, ne, danes je seveda moda kupovanje izdelkov za mejhan denar, relativno pa temu primerno življenjski rok trajanja tih oblek. Bombaž seveda je izjemno povezan z rabo vode. Ne, in zaradi bombaža je recimo marsikakšna pokrajina, ne, Ralsko jezero praktično je zaradi namakanja bombažnih pol danes izgubljeno.
In ne nazadnje, ne usnjeni čevli, ne, če gledamo cel proces, ne, od pujska naprej, ki živi toliko in toliko mesecev, da na koncu kožo da, dobimo ogromne količine vode. Ne. Tega se ljudje ne zavedajo in ne, ni vrčevanje z vodo samo to, da pipo zapiraš, ko zobe umivaš. Ne. Manj kupovati, manj trošati, ne metati stvari, preč je bistveno bolj učinkovit način, bi rekla, upravljanja z vodo. No, avto se tudi ne naredi brez vode. Ne. Recimo, zelo malo študije, ki bi povedala za en avto, no, koliko je vode potrebne. Teh 70 tisoč litrov vode je bilo potrebno za izdelavo enega golfa. A ne, zdaj, če gledamo kakšno tako mrcino, tamle zraven si mislimo, da verjetno tudi večji, kaj avto več vode, a ne, potrebuje. In ne nazadnje, ne, to, kar se nam dogaja danes je dan, ko je polno enih dogodkov povezanih z energetiko. Zadnji je bil, da sem komaj prišla v Tolmin, ker je na pumpi tak den tamle, da, kot da bo zmanjkalo vode, ne, to bi še človek pričakoval, da se tako v vrsto postavimo. Tudi za energetiko je potrebna voda in to ne malo vode. Ne. Skratka, biogoriva, ne, ne nazadnje, biomasa, tudi drva, ki se zdijo zelo neutralna, ne, kar se vode tiče, so zahtevna. Ne. In za pridelavo nafte, ne, je tudi ogromno vode potrebno. Pa recimo v premogovnih elektrarnah, recimo v Šoštanju, porabimo ogromno vode, sicer za hlajenje, pa druge procese, tega tudi ne vidimo. Ne. Dobro, hidroenergijo, logičen, rabi vodo. Ne. Pa za marsikaj ne vidimo. Edin vetrna energija se zdi, da je najbolj nekako tudi pri proizvodni se vodi izogne. Tako da mogoče kakšna taka, vem, da si teh številk ne boste zapomnili, ampak tole si pa boste. Ne. Če pogledamo recimo na Šoštanj, da imamo 1 kW na uro ene elektrike, vsi vemo, kaj to je, a ne? Pač vidimo, da potrebujemo približno 146 litrov vode. Pa seveda izpusti CO2, ki podnebne spremembe naredijo. To se pravi, ko polnimo mobilni telefon, a ne, je to pol litra vode, tako si predstavljate, a ne? In v Evropi, ki ima energetske zelo močne kapacitete, se približno 31% energije porabi, vode porabi za energetiko. Ne? Recimo nekje v Indiji za kmetijstvo 70%, pri nas je pa energetika zelo, zelo potratna. Ne? To se pravi, ko ugasnem luč, vrčujem z vodo, ne? Tudi. Ne, tega nas niso učili. Ne. Pipo zapirati, luč pa moraš elektriko, a ne, vrčevati, pa v resnici gre tudi za vodo. Tako da te predstave, a ne, so danes zgrešene, ker je globalna trgovina taka, da te vode ne upošteva. Ko bo vode manj, ali pa ko bo vode resnično, bi rekla, zmrčelo celo zmanjkovati, potem bo ta trgovina z vodo, ki jo danes imamo, obremenjena z davščinami. Ne, ta slika pravzaprav prikazuje dežele v rdečem, kamor sodimo tudi mi, ki vodo uvažajo, ne, v izdelkih. In imamo države, ne, ki potem tudi izvažajo vodo. Ne. Te tokovi vode, ne, so seveda lahko zelo, zelo nepravični. Če se spomnimo mogoče nazaj, danes seveda pomaranče prihajajo z vseh možnih koncev Evrope. Jaz se živo spomnim časa, ko je edini dobavitelj pomaranč za Jugoslavijo, recimo, bil Izrael. Ne? Izrael, ki ni imel nobene vode, ne? Tam se je začela voda, vojna za vodo pravzaprav s Palestinci, ampak Izrael je vsem služil za pomarančami. To se pravi, neki Sloveniji, kjer kopljamo se v vodi, ne? So hrano dobažale države, kjer vode pravzaprav je bilo malo ali pa zaradi nje problemi. Ne? In danes je še vedno tako, revne dežele, tudi afriške, ne? Sami vode nimajo, ampak da gospodarstvo teče, izvažajo stvari, ki jih težko pravzaprav z vodo pokrijajo. Ne? Danes to gre, ampak koliko dolg časa še. Ne? In mi slišimo vedno to samo oskrbo s hrano, samo oskrbo z energijo, zatem pravzaprav stoji tudi samo oskrba z vodo. Ne? Mi veliko vode lahko danes
prihranimo, ker jo nekdo drug za nas potroši. Ne? In te nacionalne virtualne vodne bilance so predmet, recimo Svetovna banka se s tem izrazito ukvarja. Ne? In to ne bo dolgo, ko bo to pravzaprav ratalo tudi neka, kako bi rekla, obdavčena zadeva. No? In tega si človek ne želi. No, zdaj pa zakaj v Sloveniji vodo porabimo? Ne? Zdaj, kadarkoli sem kakršnokoli akcijo v zvezi z vrčevanjem vode slišala, ali pa na njo naletela, ali pa v šolah, je bilo treba, da otroci vrčujejo šolo, mi vrčujemo šolo, tudi ja, z vodo. Skratka, vedno je sporočilo, ne, letelo na nas. Ne. Mi smo tisti, ki smo potratni z vodo. Ne. Poglejte realno stanje. Ne. V Sloveniji smo mi, ne, ki smo več ali manj na vodovodu, vsej, kdo pa ima, nekaj ljudi ima svoje zajetje, tisti minoren del, ne, pač 117 milijonov kubičnih metrov. Industrija, ne, ki pa nikoli ni naloženo, ne vrčuje z vodo. Ne. Industrija je sveta krava pri nas, ne. Tam je vse v redu, mi moramo pa doma vrčevati, pa trajnostno se obnašati, pa z biciklom se voziti, pa nič proti biciklu. Ne. Ampak če bomo mi z biciklom se vozili, pa industrija tako imeli, kot jo imamo, je to kaplja v morju. Ne. Tudi tega ljudje ne vedo. Ne. Kdo porabi največ vode, zakaj vode gre? Ne. In to je narobe. To je narobe, ker se ne znamo potem obnašati in postaviti na neka prave pozicija. Ne. Sedaj, jaz ne govorim, da se ne obnašajmo, dajmo vrčevati sve tudi doma. Ampak ko rešujemo neko situacijo, moramo pa tudi pogledati, kdo je tisti, ki more vse močno spremeniti. Ne. Mimo grede. Te podatki so več ali manj, ne bom rekla, skriti, no, ampak niso popularizirani. Ne. Kot recimo tudi niso takeli podatki znani, ki jih tudi jaz nisem poznala, pa sem zelo malo več mogoče še pobrskala. Recimo, koliko vode porabimo za zasneževanje smučišč. Več kot pa, ali pa recimo, če vidimo, koliko namakamo vinograde, koliko namakamo rastlinjake, več vode porabimo za sneg, kot recimo za kakšne kmetijske namene, kar je po svoje hecno. Ne? Človek bi rekel, da ima hrana prednost, pa očitno tudi ni tako. Ne? In to zasneževanje smučišč, pa spet, da se razumemo, jaz rada smučam in tudi razumem, da je tehnični sneg rešitev, ampak kljub vsemu, ne? To so zadeve, ki ne morejo jeti iz javnih vodovodov, kot grejo recimo na Pohorju. Ne? Mislim, to je višek, da pitno vodo iz vodovoda nekdo kanalizira na smučišče. Ne? Tako da to je še zgodba, ki je tudi povezana s podnebnimi spremembami. Skratka, določene stvari bi nas morali zanimati, pa jih nekako ne vemo ali pa niti nočemo vedeti. Seveda, zdaj pa smo v situaciji, ko pa bo treba vse to mnogo bolj jasno si predstavljati, ker podnebne spremembe so tukaj in današnji dan, no, je tudi eden od dni, kjer je pokazal, da nihče ni resno mislil s tem, kar so obljubili v Parizu, nihče ni resno mislil s tem, kar so obljubili v Glasgowu, da bomo Evropejci neka vodilna sila v blaženju. Danes seveda je vse drugače. Nenadoma premog postaja spet vodilni reagent, pa nekako se obračamo nazaj k plinu. Skratka, fosilna energetika je dobila legitimnost za to, ker je pač Putin napadl Ukrajino. Ne? Tako kot bi vsi čakali na tega Putina, ki bo zdaj kriv za to, ne? V resnici pa vsem ustreza. Ne? Že takoj, ko je Angela Merkel se upokojila, če je kdo sledil, kako je Nemčija obrnila ploščo, ne? Je bilo jasno. Ne? Tako da ta Putin je marsikomu prišel izjemno prav. Ne? Ker bo zdaj to krivo. Ne? V resnici pa interesi niso nikoli zamrli in fige so bile v žepih. To pomeni, da podnebne spremembe nimamo pod kontrolo in jih tudi naslednje nekaj let ne bomo imeli, kar pomeni, da vse, kar tukaj vidimo, se bo samo še nadaljevalo. Ne? In marsikaj tukaj, kar je opazno, od ledenikov, snežne odeje, višine morske gladine, vlage, morje, ledenih pokrov, to je vse voda. Procesi, povezani z vodnim krogom, se najbolj spreminjajo, merljivo spreminjajo in se seveda tudi bodo še najbolj spreminjali. Ne? Tako da, če gledamo zdaj vodo samo enkrat za spremembo, ne samo temperature, zdaj, ker je svet toplejši, ne?
je z malo fizike jasno, da v toplejši zrak gre več vodne pare. In da tak zrak mora na koncu nekaj več padavin dati. Tako da ja, svet se segreva, no tole so evropske padavine, oziroma nad severno poloblo padavine, skratka tudi Amerika je šteta. In dejansko, če gledamo v stotih letih, ne, se je tale krivulja nekoliko pomaknila navzgor. To se pravi, nekaj več padavin dobimo, kjer je bolj toplo. Ampak, ne, kje jih dobimo? To je pa drugo vprašanje, ker zemlja je kopnega je razmeroma malo. Ne, in izkaže se, da pravzaprav na kopnem, ne, v zadnjih 100 letih so le redki deli kopnega, ki dobijo tudi več vode. Povsod je bolj toplo. Ne? Ampak če pogledamo recimo Brazilijo pa Argentino, jaz vedno ti dve državi izpostavim, sosednji državi, ne, obe enako krivi, če tako rečem, za podnebne spremembe. Brazilija z hudimi problemi z vodo, Argentina zaenkrat vse v redu. Ne? Tako da ja, tukaj se vidi nepravičnost podnebnih sprememb ali pa tega, da eni pravzaprav bojo mnogo bolj trpeli ali pa že trpijo kot drugi. Zdaj, večina Evrope, zlasti pa Sredozemlje, je v rdečem. To se pravi, gre za več sušnih razmer. Del Rusije, ja, ima padavin več, del Skandinavije, pa tudi Združene države, če gledamo v vzhodnem delu. Ampak, če bi se štel oranžno napram plavama, ne, prevladuje sušnost. Tako da od tega povečanja padavin ima veliko ocean, pa le nekaj dežel. Ne? V večini primerov pa gre za drugačno razporeditev. Zdaj Evropa, če gledamo, kaj se je z evropskim dežjem naredil, slika ni zelo čist jasna, no, ampak barve ločimo, rdečkaste pa zelene. Rdečkaste barve pomenijo manj padavin, zelene nekoliko več, ampak da je res zeleno, je samo Norveška pa tamle Islandija. Cela srednja Evropa je v tem roza območju, kjer se količina padavin zmanjšuje. Da ne omenjam Turčije, Španije, pa potem tudi obale tukaj le Severne Amerike, Afrike in pa predvsem Bližnjega vzhoda. Ne. Zdaj, ta roza del seveda so tudi žitnice evropske, kjer seveda manj pa vode pomeni tudi drastične spremembe v kmetijstvu. Zdaj, Slovenija, o Sloveniji bomo govorili še, no, mi imamo lego, ki je zelo specifična in tudi temu primerno specifiko. No. Ampak kaj ti pomaga, če ti vodo imaš, če jo nimajo Italijani, če jo nima Balkan, če jo nimajo Mađari, prav malo. Ne. Tukaj sem prej že omenjala, kako se prehranski tokovi mešajo in ne, bomo počutili to pravzaprav v vsakem primeru tudi mi. No in tisto, kar že čuti kmetijstvo, ne, če še ohranim malo govorim, je, da so tla manj vlažna poletja. Ne. Poleti vse tole, kar je rjavo, pomeni za kmetijstvo probleme in tudi Slovenija ni izjema. Ne. Seveda nimamo še takih suš, ki bi bile res katastrofalne, nimamo pa več poleti, ki bi bila mokra, kot so mogoče včasih tudi bila. No, slovenske razmere, tukaj le vidimo temperaturo, narašča, ne, tukaj ni nobenega dvoma, tam nekje po letu 80, 85 so vsa leta pretopla. Smo tudi bolj sončni postali, ne, tole je recimo na zgornji desni strani, kar je v redu, ne, sonce imamo vsi radi, no, ampak stališča vode pa več sončnega vremena pomeni sigurno manj vode, ne pa več. No in tole višina padavin na letni skali, kjer pravzaprav ni neke izrazitega minusa, plusa, res, da ta krivulja tako nakazuje, kot da bi količina padavin padala, pa da zdaj spet narašča, ampak v resnici ni statistično značilna. Ne? Tako da ja, Slovenija je bolj topla, Slovenija je bolj sončna, glede padavin, no, tole je še temperatura, še enkrat lahko zberete leto, kdaj ste bili rojeni, a ste bili rojeni še v plavem, to se pravi še, ko je bilo podnebje normalno, hladnejše, mladi seveda sploh ne razumejo več, kaj so nekoč bile recimo mrzle zime. Tako da tukaj ni nobenega dvoma, da se Slovenija greje. Ne?
Tudi lansko leto, 21 je bilo pretoplo, no, pa ga tlele ni. Ampak pogledajte zdaj dež, ne? Deževna karta, tlele imamo pa roza, oziroma roza, oranžno, sušno, zeleno imamo premokro, tukaj pa vzorca ni. Ne? Imamo še vedno kakšno leto, 19, recimo, kar mokro, imamo pa seveda tam 2003, 2015, 2011 leta, ki opozarjajo, da seveda imamo lahko tudi precej sušno. Tako da tukaj ni vzorca, ne, da bi rekla, aha, Slovenija ima, se nenadoma nam padavine umikajo, čeprav, če to spremenimo vse v številke, a ne, a vidite, je v zadnjem času ne 5% manj dežja. Ne, tako da za Slovenijo ne drži, da bi bili bolj obdarjeni z dežjem. Nekaj manj ga je, ne, čeprav tole ni statistično značilno. Ampak kaj se nam dogaja? Ne? Letna vsota je vedno varljiva, ker na koncu leta imaš lahko zelo sušno poletje, pa zelo mokro jesen. Pa imaš normalne padavine, v resnici si imel pa dva ekstremna dogodka. In točno to se nam dogaja. Lejte. To so pa poletja spodaj, kjer mi seštejemo oziroma prištejemo, koliko pade dežja in od tega odštejemo, koliko izhlapi. In seveda, če izhlapi več kot pade, je stolpec navzdol. Če pade več, kot pa izhlapi, je pa stolpec navzgor. In včasih so bila poletja tudi taka, da se je kaj potalnica ukrepila. Zadnjih 10 let, ne, pravzaprav imamo vsako poletje neke težave. Tle imamo sicer kategorije nacionalne suše pa lokalne suše. Lokalna pomeni, da je vsaj v eni pokrajini v Sloveniji vode premalo. Ne? Ko je pa rdeč stolpec, jo je pa od Bohinja do Murske Sobote. In to je seveda zelo, zelo nevarno, ker poletje gozdarstvo, poletje kmetijstvo, poletje turizem in enemu kmetu nič ne pomaga, če potem novembra ogromno vode pade. In točno to se dogaja. Ne? Nam se preporazdeljujejo količine padavin v jesen ali pa celo v zimo. In namakanje, ne, kot sem prej rekla, pa ni naša prioriteta, niti ne znamo namakati kaj dost, niti ne znamo vrčevati z vodo. Ne. To si moramo priznati. Ne. Se ni nam nikoli bilo treba. Ampak to le opozarja, ne, da nismo mi neka izjema. Recimo na primorskem koncu ali pa na zahodni Sloveniji, ne, koliko se je povečalo izhlapevanje? To so recimo tudi 20% večje izgube vode, ker je bolj toplo. Ne. In če gledamo celo Slovenijo, imamo 15% vode tudi več izhlapi, ne samo, da jo manj pade. Seveda, če ni vode, reke nimajo toliko vode, logično. Ne. In če pogledamo pretoke slovenskih reka, ne, dejansko vidimo, da tam, kjer so te trikotniki zelo močni, veliki, imamo statistično značilno upadanje pretokov. Tam, kjer so manjši, je pa samo upadanje, ki ni statistično značilno. Praktično imamo samo par lokacij, tamle na Savi pa na Dravi, da je nekoliko večja količina pretoka. Ne. Zdaj, srednji pretok je, povprečni pretok je tisti, ki določa ribištvo, ki določa razpoložljivost vode za hidroenergijo, pa ne nazadnje tudi za odvzem vode iz vodotokov potencijalno. Ne. In tudi to se nam nekako ne dotakne nas preveč. Sveda, zakaj grejo reke tudi navzdol? Zato, ker snega, ki bi pomladi vodo ne, dotakal rekam, ni. Poglejte Sočo, poglejte se danes vozila tam od Podbrda, ne, to praktično pesek, kamne, ne, pa potem še tam most na Soči, dobro, tam zaradi verjetno gradbenih del, ne, nenadoma kar otok tam na sredi. Vode ni, ne, pa jo ni v Dolomitih, pa jo ni v Prekmurju, skratka, spet ena zima, ki ne bo dala pomladanske vode. No, pa da ne bi samo o sladkih vodah, ne, imamo morje, tudi malo, pa vendar. Seveda, tisto, kar se dogaja na morju, je, da se zaradi toplote morje razpenja, dobiva večji volumen in če si zdaj na robu obale in če se veča volumen, ti vidiš, da gre gladina gora. Ne. In višina v morju je seveda ne samo v Kopru, no, ampak v Kopru je postaja, narašča in naraščanje je zelo izrazito v zadnjem času,
5 mm na leto, svetovno povprečje pa 3 mm na leto, ne? Ampak naša morja so plitka, so se zelo ugrela tudi. In sve, če ti morje naraste in če nič ne spremeniš, imaš poplave. Ne? In če pogledamo število poplav, takrat poplava se še recimo šteje, ko je vodostaj večji od 3 metre. Seveda so bile vedno poplave, ne? Sej to ni nič novega, morje je znalo ob jugu tu udariti seveda nad obalo, ampak gledajte, ne, te število teh poplav se veča in škoda na infrastrukturi, ne, če te enkrat na leto poplavi, dvakrat, ne, se mogoče tisti temelji presušijo, če te poplavi 35-krat, je verjetno čas, da se razmišlja o nekih premikih infrastrukture bolj v notranjost. Ne. To je sve izjemno zoprna zadeva, ki je pa del iste zgodbe, ne. Samo da jo občutijo pač ljudje na morju. Naprej, če gledamo, seveda, kot sem rekla, ne, zadnji dnevi so dnevi streznitve, scenariji, kot smo jih včasih imeli, ne, teli spodaj, tamle najbolj optimistični, kjer ne bi ogrevanje bilo samo 2 stopinji, so iz dneva v dan zelo pa res bolj izgubljeni. Pa že ti scenariji, ne, 2 stopinje, pogledajte, je za recimo Skandinavijo pomenili že 3-4 stopinje, ne, tudi 2 stopinje ni bilo idealno. Bomo videli, jaz upam sicer, da je še kakšna žare kupanja v smislu nekega streznitve, no, ampak nisem pa zelo velik optimist. In če se bo planet ogreval naprej, bomo na seboj naše težave stopnjevale. To se pravi, vse, kar smo zdaj videli, da se že dogaja, se bo dogajalo več ali manj naprej. Ne? Recimo, to so prognoze, izračuni, ne? Za zimo temperatura, za poletje temperatura, za zimske dež, za poletni dež. Ne? In recimo, če gledamo prognoze za naprej, točno to, kar smo že videli, ne? Se dogaja, da se ta sušni del poleti, a ne, to se pravi julij, junij, julij, avgust, celo tam do sredine Nemčije, a ne, se potegne ta sušni del. Tako da ja, seveda lahko rečemo in se to lažemo, češ, aha, sej bo zima, a ne, po zimi bomo imeli pa v Sloveniji mogoče celo več dežja. Zdaj, tukaj le Grčija, Turčija, Španija že po zimi ne bo imela vode, a ne. Ampak, a Slovenci znamo to zimsko vodo zadržati? Ne. Ne. Poglejte, kaj se dogaja z Vogrskim. Edino tako resno, bi rekla, zajetje, ki ga imamo in še tam so stvari vse prej kot rožnate. Takih Vogrskih bi potrebovali tam enih 5 do 10 v Sloveniji, ta trenutek. Ne. Ker če, ne, če vode ne more zadržati, potem ta zimska nič ne bo služila poleti. No, tole so zdaj čist že dejanske projekcije, ne? Tukaj je znanost je kruta, ne? Zna točno zračunati, kaj bo, pa potem se to kaže politikom, pa politiki govorijo, pa ne vem, nekaj tretga. Ne? No, tukaj sicer za naše sosede ni toliko izračunov, ne? Ampak če pogledamo španske pokrajine, italijanske, ne? Pa seveda tudi Slovenijo, del zahodne Slovenije, vključno če Sočo, kar zraven štejemo, je v tem rumenem območju. Ne. Tako da te podatki več ali manj obstajajo, ne, in bi človek pričakoval, da bo reakcija, ne, močna in takojšnja, pa ni. No, zdaj še mogoče, še eno stvar, pa bom počas zaključila, kaj nas muči, ne, recimo tudi, ko računamo, kakšno bojo padavinski sistemi v prihodnosti. Zelo jasno je, da tisto, kar se bo ukrepilo, bojo nalivi. Ne? Te obilne padavine, ki jih namaramo, ne? Obilne padavine že danes niso nič dobre, bojo bistveno še močnejše. Ne? Medtem, ko rahle padavine, ki pa so zaželjene recimo v kmetijstvu, teh bo pa vse manj. Ne? Seveda ne moramo pa roke v ogen dati, kako bo točno. Ne? Opaža se pa, da se recimo nalivi stopnjujejo,
potem pa dolgo obdobje brez dežja, pa potem spet naliv. Ne? In to ni za kmetijstvo, niti za kaj drugega dobro. Tako da ja, hidrologija je kar zapletena. No. No, za Alpe recimo so prognoze približno takele. Ne? Če pogledamo, kako je bilo včasih, ne? To je ta bela črta spodna, 61-90, ne? Koliko je bilo recimo padavin, bo padavin po zimi več, ne? Potem pa seveda poleti manj. Ne? In imamo neko novo situacijo, 25% približno, to je za Alpe, ne? To ni za nižine, ampak jaz mislim, da recimo tale konec mirno lahko Alpam prištejemo, pa magari do Gorice dola. Ne? In seveda primankljaj vode rdeče ne? V poletnih mesecih, pa potem spet jeseni nek višek. Ne? To ni v redu preveč, torej so Švicari za nas računali, a ne? Zaradi tudi, kar se tiče preomenjenega snega. A ne? Odtoki, a ne? To se pravi voda, ki bo višek, ki bo za hidroenergijo, ki bo za namakanje, ki bo za karkoli, tega otoka bo bistveno malj poleti. A ne? Po zimi pa vode več, ne? Ker snega bo manj. A ne? To se pravi zimske poplave bojo mogoče neka nova realnost, ki jo do zdaj sploh nismo poznali. No in še sneg. Zdaj napovedi recimo slovenske za sneg, tukaj le vidimo recimo nižine, 300 metrov, 600 metrov, 1000 metrov, 1500, 2000 pa najvišji vrhovi. Ne? Vse krivulje grejo dol, ne? Recimo, če pogledamo kakšna smučišča, tam okrog 1500 metrov, ne? Je seveda število dni za snežno odejo, ki je nekoč bilo recimo 140, 145 dni, se zreducira potem na mogoče en mesec. Ne? Ravno, kar je bil ta velik razpis za nove žičniške naprave, v besedilu razpisa je bilo sicer mečken rangirano po nadmorski višini, ampak čim je Pohorje spet dobo denar, vemo, da se je ta denar delil po drugih interesih, ne pa po snežni odeji in njeni zanesljivosti. Ne? Seveda je neprijetno, to je grozno, če si ti investiral v žičnice, ampak še bolj grozno je pa, če bo še investiral in še večjo, recimo, gospodarsko škodo naredil. Je pa približen takole za snegom, no, tole je tudi alpska nekako izračun. Največ snega od nekdaj v Alpah pade na 2000 metrih. Od nekdaj. In tudi v prihodnosti bo največ snega tam. Zakaj tam? Zato, ker gor je preveč mraz. In ne more pasti, spodaj pa pretoplo, pa ne more pasti, oziroma pade dež. In današnja, ne, današnja razporeditev, ali pa kako bi rekla, razporeditev, včasih je tudi imela na 500 metrih še milijon kubičnih, 10 milijonov kubičnih metrov snega. Ne. Novo podnebje, recimo za 4 stopinje toplejše, bo zgoraj se skoraj nič ne bo poznali, to se pravi Švica, ki ima neke smučišča na 3000 metrov, sploh ne bojo vedeli, da so podnebne spremembe. Tisti na 2000 metri ga bojo imeli še vedno ogromno, ampak pač manj kot prej. Problem je pa tole, a ne? To se pravi tale delček, kje se bo sneg začel. A ne? In tole, tale višina, a ne, je, tukaj je sicer 800, ne, približno, tukaj varira. A ne? Recimo, že v Sloveniji vemo, Kranjska gora, a ne, ima zelo specifično klimo in je mrzla. A ne? Je mrzla in Kranjska gora se obnaša, kot bi bila na 1500 metrih. A ne? In Krvavce pa topu, ne, recimo v primerjavi za Kranjsko goro. In ta meja je nekje 1200 metrov, nekje res 800, nekje pa celo več kot 1500. Ne? In tudi to negirata, ne, da tole ni, pa ni bilo to samo pri nas, ne, recimo, jaz se spomnim, kotelirjev iz Kitzbühela, ki so enkrat skoraj začeli fizično obračunavati za klimatologi, so pač tole pokazali, oni so se pa zunaj izbrali in je bilo pač, seveda je šlo za njihovo, recimo, preživetje. No, mogoče zdaj pa za konec še nekaj naših študij. Kaj, recimo, pričakujemo v Sloveniji, seveda tole je mogoče bolj kmetijsko pobarvano, z vodo, kaj imamo danes poleti, ali pa smo imeli,
Seveda nekaj pokrajin, ki so bile brez vode že od nekdaj, ne, Prekmurje nikoli ni imelo veliko vode, obala tudi ne, a ne. Seveda ob zelo majhnih spremembah podnebja se to območje z težavami poleti z vodo razširi, a ne. Ta slika spodaj so pa naše njive. Kje imamo njive, kje imamo prehransko možnost, a ne. Žal, na Gorenjskem ne bo hudega z vodo, ampak njiv nimamo, a ne. Se pravi, če gledamo pa Štajersko, pa Posavje, pa ne nazadnje tudi Vipavsko dolino, a ne, pa so prognoze, a ne, slabe. Ne, in to bi mogel biti nek zvonec, da bi mogli razmišljati o namakanju, recimo, ali pa o neki spremembi kmetijske, kaj sejemo in kaj gojimo. No, in še ta slika, ki je pa mogoče še najbolj pretresljiva in se navezuje tudi na prejšnji ponedelje, ko ste govorili o biodiverziteti. Ne, danes je Slovenija, ali pa včeraj bila res bogata na ekosistemih, ki jih gozdari pač takole poimenujejo. Ne. Ampak lahko bi rekli po domače, ne, smreka, bukev, črni bor. In ta, na tem majhnem prostoru toliko ekosistemov je pomenilo ne samo tok vrst gozda, je pomenilo tudi običaje, navade, živali, kulinariko, če hočete. Vsak gost ima potem tudi ljudi, ki so malo specifični po navadah. In ker gost temelji na vodi, ne, voda je tista, ki daje gozdu gost, rast. Ne. Če vode ne bo in če bo bolj vroče, je logično, da zgubimo ogromno biodiverzitete in nam ostane pač to, kar je tukaj zrumeno označeno, neki črni gabri, recimo, hrasti določeni ali pa mogoče rdeči bor, kar nič proti tem drevesom, ne, ampak to je neka druga Slovenija, ki jo recimo lahko zelo kmalo dobimo. Osiromašena, ne, mogoče najboljši izraz. In pa tisto, no, kar mogoče premalo poudarjam še, da prva manifestacija vsega tega pa je spremenjeno ekstremno vreme, ki pa predstavlja ne samo suše, a ne, v katerih večinoma danes govorimo, ampak tudi poplave, ki pridejo pač iz porušenega ravnovesja. A ne. Vse je dejansko možno in tole so tudi prognoze, a ne, recimo, kljub temu, da bo bolj sušno na tem koncu, recimo, če Posočje gledamo, ne, je pa ravno Posočje tisto, ki, kjer se pa nalivi bojo močno stopnjevali. Ne. To se pravi, do 37% več dežja v zelo kratkem času, pa že zdaj vemo, kaj se je dogajalo na podlogu pod Mangartom in tako naprej. Tako da tale konec, ne, vključno do Porezna dol, Železniki, a ne, to so izredno nevarne lokacije tudi za izjemne dnevne padavine. A ne. Toliko modeli recimo kažejo. In ironija, ne, jaz upam, da ste razumeli, da ko govoriš o sušah, to ne pomeni, da ne bo poplav. Ne. Recimo, marsikakšen politik, se spomnim kmetijskega ministra enega, ko smo mu tole približno razlagali, in je kimo, in je kimo, in na koncu, ko smo zdaj pa poslovali, tako med vrati, je mu rekel, no, gospod, kaj pa že pa, kaj boste se pa odločili, ali bojo poplave, ali bojo suše, pa pridite spet. Ne. Skratka, ko bi govoril o parketu, ne, ne, seveda je lažje imeti nekaj, ne. Ampak oboje bo, ne, in to se mi zdi, da moramo tudi vzeti v zakup. Zdaj, kaj narediti, ne, če bi človek to vedel, tole pa res zadnjo stvar, ki bi jo še povedala, sigurno je treba biti inovativen in drugače začeti razmišljati. Ne. In jaz računam sicer na mlade ljudi, bi pa samo, ja, namreč, če ne bomo, ne, če ne bomo inovativni, nas definitivno čaka tole. Ne. Mi imamo 46 držav na svetu, ki, kjer divja vojna za vodo. Če Boštjana Videmška, daj, dobite tako na štiri oči, pač on je tam, kjer se to dogaja, mi pa samo po televiziji gledamo. Ne. Dejansko je pravi, da marsikaj, kar je za, kasneje zamaskirano v versko vojno, v ne vem, vojno med državami ali pa vojna, ki bo, ne vem, islam, krščanstvo ali kakorkoli obrnemo, ima svojo podstat v tem, da vode ni. Ne. Palestinsko-izraelski konflikt sigurno. Ne.
Ampak danes so tukaj le reke, ki so naštete, ne, Sirija. Večina sirskih beguncov je najprej šla v Damask, zato ker ni bilo vode na podeželju. Tako da ta inovativnost ne samo, da je nujna za nas, ampak je nujna tudi v svetovnem merilu. Ne. In tole s tem bom tudi zaključila, ne, ker inovacije, ki jih ta trenutek rabimo, so tako široko področje, ne, da mislim, da je vsak od nas poklican. Sve, ko rečeš inovacija, večina ljudi misli na tehnologijo, ne, da bomo dobili še boljše telefone, pa še boljše cevi, pa krasne pipe, pa ja, hvala Bogu, če bomo dobili omrežja, kjer se ne bo 66 litrov vode na vsaka od nas zgubil, da bo cel držala, ne, če temu rečemo tehnološka inovacija, zakaj ne, da bomo dobili termoelektrarne, kjer bo premog tako obdelan, da ne bo treba hladiti, pa da ne bo CO2 vam prišlo. Ali pa vire energije, ki recimo bojo od vode neodvisni. Tako da inženiri tukaj zdaj, ne, dajte. Ampak apsolutno ne bo to dovolj. A ne. Inženirske tehnološke inovacije so samo vrh ledene gore, ker če mi gospodarskega modela ne zamenjamo, iz tega linearnega, ko bi pravzaprav čim več iz narave vzeli, malo časa uporabili, kupili, povrgli proč, da gremo spet kupiti in gospodarstvo raste. To ne bo rešilo, ne, tehnologija, če tukaj ne naredimo nekega premika. Ne. Tukaj so modeli, ne, se ekonomisti že preigravajo, pa ne upajo, ne, niti povedati, kaj šele, da bi spremenili. Tukaj se da, ne, se da samo, seveda, recimo enemu čudovitmu modelu, ki so ga Angleži pogruntali, pa ni krožen, ne, je tako steady state economy. A ne, recimo, kaj je neka predpostavka, ob kateri bi ljudje takoj šli do stropa, ne, dedovanje omejeno. Ne. Deduješ lahko 100 milijonov, ne, od očeta, ostalo gre v družbo oziroma v državo. Ne, povzemte zdaj, da to takle zakon sprejmemo, ne, pa bi imeli še dve vojni. Ne. Ampak to se da. To se da narediti in to je način, kako recimo se tudi model spremeni. Pa tudi to ni dovolj. Ne. Da, če hočemo pravzaprav imeti neko odločanje, potem inštitucije, ki jih imamo dan danes, po moje, niso več prave. Lahko začnemo z Združenimi narodi, ki so imeli krasno vizijo pa pomen leta 1945, ko je bil svet drugačen, ko so bili problemi drugačni in ko je bila res suverenost, ne, da imaš ti svojo zastavo in da so meje tvoje, ne, više kot nizka. Ne. Takrat niso razumeli, da bo čez meje prišlo onesnaženje, da bo čez meje prišlo, ne vem, sevanja, da nobene stvari na meji ne more zadržati, ne vode, ne begunca. Ne. Pa seveda parlamenti. Ne. Zdaj bomo imeli spet volitve in način, kako bojo zbrani poslanci, bog ve kakšen bo, ampak ne glede na koga volite, ne glede, a zmagajo naši, a zmagajo vaši, nič ni tako, kot se zdi in vse gre nekam drugam. Ne. Kot da bi to vojna, se mi zdi tudi tipičen primer, vsi bi jo ustavili, pa ne morejo nihče ustaviti. Ne. A res lahko en človek diktira, ne vem, 8 milijardam, očitno da, ker je z inštitucijami nekaj močno narobe. No, infrastrukturo sem večkrat omenjala, ne, ne samo vodno infrastrukturo, pa še kaj drugega tudi. Ne. Ne, na zadnje podnebne spremembe tudi delamo še s čim drugim. In tudi to ne bo pomagalo, če na koncu seveda se ne vprašamo, kakšen je nas življenjski slog. Ne. Kaj je pomembno, kaj je, ali nas osrečuje materialna rast ali nematerialna rast. Jaz včasih sicer tudi tako vprašanje ljudem, ki dvomijo v besede, postavam, ne, recimo, ko leto mine, a ne, naredimo vsak od nas obračun. Zberte si 3 dogodke preteklega leta, ki so vas najbolj osrečali, ne, ko ste se počutili kralji sveta. In izberte 3, ko ste bili popolnoma na dnu. Ne. In se vprašamo na koncu, a se da kupiti tiste 3 ta lepe? In a se da preprečati z denarjem tiste 3 ta slabe? Večinoma je odgovor ne. Ne. Mogoče kot testa. Ne. Ampak življenjski slog spremeniti je tudi verjetno težko. Ker človek želi biti boljši, želi se primerjati, ampak če bi samo za začetek iz materialne primerjave na nematerialno šli, bi bili že zelo, zelo na konju.
Tako da jaz bom tukaj končala, jaz upam, da je bilo toliko provokativno, da bomo imeli še kakšno vprašanje, pa da se tudi medva lahko še za kakšno pojasnilo dobiva tlele. Tako da hvala za enkrat. Hvala lepa, Lučka. Bova še malo pokrmljala od kozarcu vode. Zdaj vidim, da imava pomarančo narezeno, tako da tukaj še nekaj virtualnih litrov zraven. Več hudo. Pa mogoče za razumevanje konteksta, a vi vidite ta kozarec na pol poln ali na pol prazen? Ja, jaz sem po naravi sam optimist, ne? Tako da vedno je, ja, je odgovor, da je poln. Ne? Je pa pol poln, pol prazen, da smo na pol poti. Ne? In to pomeni, da če se ne lotimo tiste druge polovice, potem imamo tudi prazni bolj, kot ne ostane. Zdaj, ko ste govorili, sem malo razmišljal, sem tudi sam pogledal zgodovino in mislim, da smo se prvič pogovarjala pred približno 15 leti še na lokalni radijski postaji in takrat ste mi povedali kar precej podobnih stvari, pa zdaj razmišljam, je to dobro, da smo takrat vse to že vedeli, ali je to slabo, da se danes še vedno o podobnih stvarih pogovarjamo, kje smo zgrešili? Ne, težko bi rekla, da smo zgrešili, ampak taka je narava stvari. Ne? Obstaja nam rečena zelo lušna knjiga, publikacija, ki jo lahko tudi sami zastonj pogledate, in naslov je Pozne lekcije iz zgodnjih svaril. In tam je opisano onih 15 stvari človeških zmot, zablod, ne, ki so jih odkrili, povedali, obelodanili in se ni in ni prijelo. No, in recimo je tipična taka zadeva, ko si vemo, je rentgen. Ne? Da rentgen škoduje, je bilo znano približno tam na prelomu prejšnjega stoletja, okrog leta 1900. Ne? Leta 1950 so v Ameriki imeli trgovine za čevlji za otroke. Ne, ker otrok ne zna povedati, a je čevelj mu prav ali ne. In rentgen, ne. In je mama na rentgenu, ne, rentgenska slika, so gledali, ali je čevelj prav ali ne. Ne. Skratka, 50 let, ne, šele tam nekje, naše nosečnice so na rentgen dajali še leta 47. Ne. To se pravi, 50 let, da je dozorilo spoznanje, da je danes pa seveda ne, svinčeni predpasniki, pa ne vem kaj. Tako da ni prvič, da človeštvo rabi zelo dolg časa, ne, in da rabi imeti lekcijo iz prve roke. Ne. Tako da je to je žalostno, ampak me pa ne preseneča, no, to je pri podnebnih spremembah isto. A bi se 14 dni nazaj mogoče drugače pogovarjala? Ja. Bi? Ja. No, jaz kljub vsemu ta optimizem včasih sproža tudi naivnost, ne, ker si reče, zdaj so pa miselni resno, ne? Ker ko recimo gledaš evropski program, ta pripravljeni na 55 oziroma, ne? Je bil res zelo dobro zasnovan, krasno podkrepljen, ne? Strokovno napisan, tudi točno, kje je zakone, ne? Bi bilo treba spremeniti. Nekdo se je trudil, razmišljal, ne? Tako da ne gre samo za, ne, kaj bi rekla, znanstvenike, ne? Tukaj so resni gospodarstveniki to delali, vse je bilo pripravljeno, ne? In čez noč ti potem rečejo, da je premog trajnost, da je, ne vem, plin zelen, premog trajnostanja. Ne moreš verjeti, ne, sredi Evrope, veste, to bi Trumpu pripisal, ne, take obrate, ne, da v enem tednu smo pa črno naredili belo. Evropi se pa res nisem mislila, no, da je to Nemčija, pa, ja, pa je, ne. Težko. Vse te podnebne konference, ki se odvijajo vsake toliko let, mene je presenetil podatek v enem izmed medijev, sem zasledil, da je na sami konferenci vsaj toliko lobistov, kot je pogajalcev. To kaže, da v bistvu s figo v žepu počnemo vse to, kar se dogovarjamo? Ja, recimo, lobisti so sponzori srečanja, ne? Skratka, oni plačajo dvorano. Ja, valjda, da bojo dvorani po izobjesali premog, ki je, ne, mislim, in lobirali. Tako da tukaj se tudi kaže ta, bi rekla, nemoč. Mi nimamo svetovne okoljske organizacije, ne? Mi imamo UNEP. En čas je bila ideja, da je bila to neka močna organizacija, ki bi lahko to organizirali brez sponzorjev, po domač povedan. Ne? Končen koncev mediji
Vsi mediji pa časopisi, ne, vsi so odvisni od oglasov. No? Tako so pogajalci odvisni od sponzorjev. In ti lobisti so sistem kupijo pravzaprav dostopa. Ne? Pa ne, da bi jih sicer ne, bi kako lahko tudi drugače prišli zraven. No? Se ne, na zadnje ta zasedanja so odprta za vse. Ne? Veliko bolj, bi rekla, jih pa resno jemljajo lobisti, kot pa recimo predsedniki, ne? Ker težo takim zasedanjem dajo udeležba recimo ameriškega predsednika, evropskih voditeljev in tako naprav. In klin se s klinom zbira, ne? In teh ni, oni pa so. Ne? In potem na koncu jasno, kdo bo imel večji kos pogače. Ne? Še vedno se zdi, da je to dogodek, ki je, ne vem, okoljevarstven ali pa da ni vredno našega ali pa mojega ali pa tvojega časa. Ne, ne vem, tudi predsednika Pahorja nikoli še ni bilo, pa je bil na vseh vaških veselicah, če mu je to koristilo. Ne. No, glih sem vas hotel vprašati, kako se pa Slovenija pozicionira znotraj tega sveta. Kot stroka nam je jasno, smo prisotni, smo del neke širše druščine, kako pa politika, vsakokratna? No, tle je bila narejena napaka, mogoče že takrat, ko je, težko rečem, no, kdaj, ampak recimo, ko smo se priključili, ne, Evropski uniji, smo imeli občutek, da bo itak zdaj evropska okoljska politika, ne, taka, ki naša, pa mi svoje naravimo, ki bomo kar uno imeli. Ne. No in to je napaka. Ne. Mi smo takrat začeli kadre, kako je bilo to, vitka država. Ne. In mi pravzaprav nismo ustvarjali neke močne podnebne skupine, niti na, v institucionalnem smislu, niti na ministrstvu. Ne. Ker tam ene, dva gresta naše dva, tja na pogajanje, ker bo Evropa itak povedala, v čem, kakšno je stališče Evrope. Ne. In to je, to, tako kot znanost ti moraš pelati, ne, da imaš močno znanstveno skupino, tako moraš imeti tudi močno politično skupino, pogajalsko skupino. Ne. To je resen posel, to ni hec, ne, če hočeš resen biti. Sve vreda, Evropa pa tiste, ki kako se čeno, nimajo kritične mase svojih ljudi, pa je tudi ne upošteva kaj dosti. Ne. Tako da ja, tlele je bilo večplastna napaka. Ne. Niti v znanost nismo, niti v dobro politiko. Recimo, dober pogajalec je bil magister Andrej Kranc, se je on upokojil, so rekli, ja se, ja, zdaj rabimo mi kakšenega, ne, ja se ne rabimo, ne. Ne zdaj je bila tista Tina Kobilšek, ki so jo najeli, se je bila fejs punca, ne, nič proti njej. Ampak, veste, to ni človek, ki bi bil pet v nekaj, ne. Ne, no, ni, to je del iste zgodbe, ne. Podnebne spremembe niso na, kaj bi rekla, na rank listi top 10, ne, smo nekje tam top 50 tema, recimo. Decembra sva sodelovala na eni okrogli mizi v Bovcu na temo turizma in trajnostne mobilnosti. Znotraj samega turizma, predvsem v dolini Soče je voda ključni element, ki ga dobimo na vsaki fotografiji, na vsakem Instagram profilu nekoga, ki je bil tukaj. A je to nekaj, kar bomo še vedno lahko promovirali kot naš adut, bomo na to morali biti bolj pozorni v strateškem smislu in mogoče še eno pod vprašanje, kje pa je ta lokalni glas slišan v nekem slovenskem nacionalnem prostoru, ki je vendarle majhna. Ne moramo se preverjati z neko Nemčijo, recimo. No, kar se tiče vode, ne, mi imamo to srečo, da reke pri nas izvirajo. Ne, in kljub vsemu ne more biti leto za letom tako slabo, da bi, ne vem, Soča bila brez vode. Seveda, moramo se pa pripraviti, da bojo poletja slaba, ne, turistično gledano. Ne. Tako kot je bilo včasih slabo vreme, tako je lahko in za o snegu, če še malo o kaninu, kakšno rečemo, ne, dobro, tam sicer so na varnem, kar se tiče nadmorske višine, ampak so pa tudi druge težave, ne, na zadnje tam lahko kakšne druge stvari onemogočijo. Ne. Skratka, to samo po sebi narava ne bo kar tako zaston, ne, samo postrežna. Bo treba tudi kaj investirati v recimo varnost turistov, jaz se tega tudi bojima. Ne. Mi že tako je predvsej te stihije, ne, da vsi mislijo, da je Soča za vsega, ne, pa ni. Že v normalnih pogojih, neke visoke vode, hitre padavine, hudourniki. Tukaj vzgoja turistov in domačinov se mi zdi, no, da je zelo, zelo pomembno. Ne.
Zdaj, koliko se pa ljudi sliši, mislim, da bi se jih slišali, če bi bila agenda, a ne, ako se temu reče, dogovor med domačini enoten in jasen in kristalno jasen. Ne? Recimo, zakaj v negativnem smislu, ne? Jaz veliko krat gledam šaleški lobi. A ne? Šaleški lobi je imel idejo rudnik termoelektrarno zgraditi. Ne? Oni so bili enotni ne? Kot mož. Vse so naredili od tega, da so se recimo tudi razporedili med različne stranke. A ne? Svetka, tako kot se dela, če čeža se te sliši. A ne? Zdaj, izkušnje, recimo mogoče jaz na ta konec tlele, ne vem, kako so lokalni interese, pa recimo v Bohinju veliko krat vem, kako so. Ne, ja, eden bi to, eden bi uno, pa gre on po tej liniji, ta gre prek une stranke, ta se tam uglasi, ta gre, un župan gre malo kar direktno. Ne, na koncu seveda je sodrobtine in tako da poenotiti, kaj se želi. In če je to jasno, potem prideš in se glas sliši. Sigurno da. Zdaj ste malo odprli temo, kako politika odgovarja na te spremembe. Slovenija zelene politike praktično deklarativno nima, že dolgo ne, še takrat, ko jo je imela, je bila v povojih in se je potem razrušila. V Evropi je to normativno. Zeleni so uspešni, so v vladah. Pri nas podnebne spremembe in ta ključno vprašanje v bistvu naslavlja vsakokratna politika, ki je pač bolj dovzetna za te stvari ali pač tudi ne. Kje je razlog? No, razlog je, da nima močne stranke, ker recimo takrat, ko je pač ta prva propadla, ne, so vse stranke postale tudi v petem poglavju zelene. Ne. Vsaka stranka ima svoj zelen program, pa svoje ideje, pa se proglaša, ne, da je okolje tudi del njene politike. Ne. In imamo pač to kot strank zelenih politika. Ne. Sveda ni bila popularna, ne, pa tudi zeleno politiko, tudi zelena politika mora biti kompletna politika. Kaj hočem povedati? Recimo, če se strinjamo, da je zeleno to, da smo proti, ne vem, jedrski energiji, pa da smo za vodo, ne? To je eno poglavje. Tukaj se zeleni hitro zedinijo. Ne? Ja, potem smo pa recimo naslednje pomembno vprašanje pa NATO, pa orožje. Ne? In zeleni dobijo pa nenadoma različne poglede. Ne? Eni bi bili v NATO, eni bi pa ne bi bili. Ne? In seveda potem politika ima pa vse vprašanja, ne? Ali pa ne vem, brezposelnost, ali pa stanovanja. Pa. In našo zeleno politiko je ravno to ne? Pokopalo. Glede okolja so bili enotni, glede ostalih tem pa ne. Pač nekrat je bilo tudi, se spomnite, kakšni časi so bili. Ne? Je pa res, da štiri, ali pa najpomembnejše, ne vem, če so bili štiri, ne? Ampak najpomembnejše, vsaj tri komponente zelenega so okolje, pacifizem in pa pravice žensk. Ne? To je zeleno tudi. No, pa če tle damo še proti jedrsko kot četrto. Ne? To dela stranke v Nemčiji zelene močne, ker niso samo okoljski. Ne? Pri nas si pa predstavljamo, da je zeleno avtomatično samo okoljska politika. Moraš imeti pa strokovnjake tudi, kot rečeno, na vseh ostalih področjih, pa poenoten biti. Ne? In bomo videli, kako bo zdaj istovesno, pač to je recimo, da je zdaj edina zelena, ki bo šla na volitve, ne vem. Ne, ni še kristalno, ne, kakšen odnos bojo imeli, kaj je svet, do veruka, recimo. Ne, a je to zdaj, to moraš tudi jasno razčistiti. Zeleno je za to, ali pa ni za to. Ne. Ne, to so neprijetne teme, ker ne moreš biti samo del politike. Ne. To mislim, da je bil razlog. No, jaz sem tudi veliko z Dušanom Plutom govorila, on je bil recimo zraven in je točno v detajle povedal, ne, kako so pravzaprav bili naivni in so se razpadli na koncu. No, če greva še na lokalni nivo, Slovenija nima regionalne razdelitve, vsaj administrativne ne. V tujini je pogosto teža odločitev in ukrepov postavljena predvsem na regionalni nivo in pri nas so v končni fazi to lokalne skupnosti, občine in posamezniki in po neki ljudski logiki, ko prideš v en kraj, greš v cerkev, v bife, pa na pokopališče, da vidiš, kakšna je trenutna politična slika, no, če se malo pohecam. Ampak lokalni nivo odigra svojo vlogo, je lahko odigra, ali smo to posamezniki, ki kričimo, da se zapira vodo. Kje je tukaj ta preklop med lokalnim pa nacionalnim nivojem? No, jaz mislim, da je Slovenija pač zgrešila takrat, ko smo šli ustanavljati 200 občin. To je preveliko drobljenje. Se vredno bi jih še imeli, ne? No. Ni še dovolj. Ja.
preveliko drobljenje, ker kritična masa, ne, ki jo mora imeti ena upravna, ali kako bi rekla, temu enota lokalna, je tudi znanje in kadrija. Ne. Ti moraš imeti izredno dobrega načrtovalca prostora. Moraš imeti zelo dobrega energetika, moraš imeti zelo dobrega, če hočete, ne vem, arhitekta. Skratka, skupina ljudi, ki preraste takoj mogoče v 50 ali pa 60 profesionalcev, ne, ključno seveda mogoče tudi še s kakšnim karizmatičnim županom načne škoduje. Ne. Zdaj, v majhnih občinah tega ni. Ne. Ob tem, da če je občina premajhna, pa tudi ta delni, parcialni, lokalni interes še prevlada. Ne. Recimo, v majhni občini župan vse pozna in je z vsemi prijatelj. Ne. In je zelo težko reči, najbolj smo prijatelj, da ti pa naučite gradiv industrijske cone, ne. Ker to ni pametno in rajiš mogoče pokima. Tako da mi rabimo za dost velike enote, da bojo to kritično maso strokovnjakov imeli. Ne. Takrat potem lokalna skupnost lahko ne samo v nečem odloča, ampak tudi to realizira. Tudi lažje pride do projektov in tako naprej. Ne. Tako da ne vem, težko rečem, kakšna je prava število po kraji, ne, ampak 200 občin ne more peljati prostorski in teh izzivov, o katerih sem jaz govorila, da on si jih ne more rešiti. Ne. Plus to, recimo, jaz se spomnim Posavja, ne, tam smo imeli kar precej takih sestankov, odkole po vsaka občina, ne, je imela eno predavanje, ne, ampak recimo tam je bila problem reka Krka ali pa Sava, ne. Sava poplavlja vseh 6 občin naenkrat, ne, in ne more ena občina se s poplavami Save reševati, če ne stopi, ne, spravo tudi eno tako smiselno povezovanje enot, ki imajo isti problem, ne. Ne vem, lahko je to zdaj reka Soča, pa morajo, ali pa to, ne vem, kakšen drug kriterij, ampak za dost velika masa ljudi, strokovnih, ki potem projekte rešujejo. In to mislim, da je zvodenil ta lokalni glas. Kakšne občine imajo srečo, imajo recimo, ne vem, karizmatičnega tajnika turističnega društva, ne, ki se je slučajno tako rodil, ne, ne, da ga je sistem postavil in nastavil. In jim nekaj uspelo. Ne. Imaš pa take, pač tega nimajo. Ne. In ostajajo recimo od zadej, pa so mogoče ideje dobre. Ne. Pa seveda še politično barvanje, ne, zdaj, kjeri stranki župan prihaja. To je pa potem še za povrh. Ampak to ne bi smeli vodilne vloge igrati. Ne. Strokovnost bi mogla biti predolgi takih odločitev v bistvu. Ne. Jaz bi dal možnost tudi publiki, da kaj vpraša, pa bom jaz postavil še eno vprašanje, potem pa vabljeni, da se pridružite debati, sicer brez kozarca vode, ker vse ne moremo, ampak vendarle. Prejšnji teden smo govorili o varstvu narave, ki se deklarira kot zeleno, ker je. Vi ste danes večkrat omenili energetike, obnovljivi viri energije in varstvo narave, to sta dva sektorja, ki hočeta biti zelena, ampak se tepeta med sabo pogosto, ne? In to ravno na vprašanjih, ki ste danes nanizali na teh prosojnicah. A je to nek konflikt, ki je realen, je tukaj skozi vaše delo, skozi razumevanje, poznavanje situacije tujini nekaj, kar se da rešiti na tak način, da je to win-win situacija na koncu? Ja, seveda je možno, ne, ampak mi se lotevamo mogoče, mora biti nek pravi redosled, ko gremo recimo v nizkooglično družbo. Ne. Zdaj, nizkooglična družba je možno, da manj porabimo energije ali pa da energijo zamenjamo. Ne? In absolutno prvi korak je večja energijska učinkovitost. Ne? To se pravi, če gremo zdaj, ne vem, na neko hišo, ki je danes na nafto, pa bi mi želeli, da je na sonce, ne, operira, je najprej treba hišo povsem spremeniti, izolirati, zamenjati okna in tako naprej, da bo ta hiša recimo kurla, če se še enkrat v nafti izrazoma, ne, če danes 2000 litrov nafte pokur, da bi taka hiša z 200 litri nafte zdržala. Ko to dosežemo, začnemo obnovljiv vir iskati. Ne. Ne pa obratno, mi bomo imeli hišo kot do zdaj, pa bomo pa neke celice dali še gor. Ne. To enostavno, ta vrstni red ni pravi. Ne. Mi moramo omrežje najprej popraviti recimo za obnovljive vire, preden obnovljive vire delamo. Ne. In potem bo ta konflikt v bistvu dosti relevanten, ker bomo tudi obnovljive energije manj rabili in bomo lahko rekli, ta reka ne bo za ribe, ne? Ta bo pa pač za elektriko. Seveda pa vse za ribe ne morajo biti, ne? To je pa jasno. Ne? Tako da neko prioriteto je treba tudi tukaj postaviti. Končen koncev se tudi mesta smo zgradili pa zasfaltirali, pa
kaj bomo zdaj to, ne, šli na, na makadamske ceste. Ne. Tukaj smo škodo naredili, če tako gledamo. Ne. Se pravi, če nekdo tako dramatično zagovarja ribo, lahko jaz zagovarjam pa deževnika, ne, ki je nasred trga bi bil, pa ga ni, ker smo asfaltirali. Ne. To je neka realnost, ampak konflikt nastane, ko hočemo vse reke zajeziti, ko hočemo ne vem, vse gozdove posekati. Je pa res, da je ta dela, ne, ko mi povečujemo energijsko učinkovitost, ko hiše izoliramo, ko industriji dajemo boljšo, ne, to so počasni procesi, naporni, ne, zoprni, ne, nič, pa seveda stališča lobiranja, mali zaslužki. Ne. Najbolj zaslužen, če plinovod pripeljam, ne, to so provizije, da se ti zmeša ali pa jedrsko postavim. Čez noč so to milijoni. Zdaj, vsako hišo izolirati, pa stiropor, pa to ni biznis, ne, in zato tudi nikomor ni to v nekem velikem interesu. Ne. Tako da ja, ko bomo rabili desetino energije, kot jo rabimo danes, tudi teh konflikti počas, bi rekla, zginejo. Ne. A smo sposobni take spremembe? Ja, načelno je, če so spodbude prave, a ne, smo sposobni, jaz po COVID-u, ne, če me je COVID kaj naučil, je to, da smo sposobni marsičesa in to čist brez posebnih travm. Ne. Če bi recimo nekdo rekel, da bomo eno ali dve leti nikamor šli za avionom, nikamor potovali, doma bili cele dneve, ja, mislim, bi rekel, pa daj, daj, pa da bojo trgovine pet mestov zaprte. Ne, to je bilo nepredstavljivo, pa smo zdržali, ne, pa mogoče celo kakšno pozitivno izkušnjo iz tega dobili. Ne. Tako da, ali pa ne vem, če še eno bolj drastično primerjavo dam, 10 let nazaj ali pa 15, nihče ni imel mobilnega telefona, nihče. 5 let kasneje vsi, celo oni tam na kameli, ni imel ne vode, ne stranišča, nič, telefon je pa imel. Ne. Zato tudi neke tehnologije lahko tako hitro prodrejo, če seveda hočemo. Ne. Tako da mislim, da se da, ne. Seveda je pa težko, da bomo zdaj Slovenci naredili nek velik hit. Ne. Tukaj morajo biti spremembe, mogoče tudi na evropski ravni. Ne. Omenjali ste COVID. COVID nas je naučil interakcije po internetu. Mi se zdaj spet učimo interakcije v živo, tako da z dvigom roke, prosim, za kakšen komentar, vprašanje. Danes tudi, tudi, če se mogoče kdo ne strinja, jaz imam zelo tako, vi ste zelo, bi rekla, mogoče površno kakšno stvar povem, ampak z dolgim ali pa zlobnim jezikom, ampak če vidite drugo, ko svetlejšo plat, bom jaz najbolj vesela, če se motim. Ste vajeni študentov, ne? Od njih se pričakuje, da so kritični do, do tez profesorja. Ja, so, so pa je pa razlika, no, mogoče kot tehnične fakultete, recimo inženirji imajo manj mogoče ne, tega nestrinjanja. Ne? Recimo družboslovci so dosti bolj kako bi rekla, no, za interakcijo ali pa znajo svoje mišljenje, mogoče tudi bolj zagovarjati. Tako da, mogoče, ko sem razlagala to o inštitucijah, ki niso čisto primerne časo, bi tudi univerzo jaz sem štela. Mi z študijskimi programi, da smo spredalčkali ne študente, tehnična una, ta, ta fakulteta, ne da bi jim dali neke možnosti ali pa neko prepletanje tudi tehnikom družboslovnih vsebin, družboslovcem pa absolutno tudi nekaj spoznan, no, iz, če ne drugega, iz okoljskih fizikalnih tema. Ne. Tukaj imamo problem, no, in upam, da, da bo en tak drugačen, no, kurikulum se pojavil, ne, ker je nujno, da tudi družboslovje slišimo. Ker rešitve, ki jih sem jaz omenjala pod temo inovacije, ne, so še najmanj tehnološke. Mi moramo inženirji rabimo za naše duše, pa za politično razmišljanje, ne, kako dela drugač. Tako da ja, to je mogoče. Pa tudi v slovenski, no, naravi ni, ni debatiranje toliko mogoče zasiljeno, pa to tudi napaka. Ne. Ker debata je to, kar zglajuje, no, tudi spore. Ne. In to ne moreš prek Twitterja ali pa prek, ne vem, tudi prek ekrana težko. V tisti naši zloženki, ki je zunaj predstavljanje, lahko vzamete v skoraj neomejenih količinah, je tudi zapisano, da podnebnih sprememb ne bomo rešili s čivkanjem. Ne? To ponazarja to, kar ste rekli.
lahko čivknete, ne bo nič narobe, pa vas bomo zaznali. Sicer pa mogoče še eno vprašanje glede tega, kar smo prej omenjali ob samem začetku. Bencin, cena gre gor, pa imamo prometni kaos, to v Tolminu, ne v Ljubljani. Mislim, da je pisal, da je cela Slovenija. Cela Slovenija v prometnem kaosu. No, kar hočem reči, da je ta elastičnost do določenih stvari v družbi enormna. Ne. Naše pričakovanja še ne toliko let nazaj so se dnevniki začenjali. Jutri se je za en cent pa pol popravlja cena bencina, vsi na bencinsko črpalko. Ne. 2 stopinje čez 30, 50 let Ni to nekaj, kar bi trzelni pa skočili, pa ne vem, šli po 10 kil moke, pa po parcelo 500 metrov više. Ja, to je v človeški naravi. Ne. Evolucija nas je pripravila na stvari, ki nas neposredno ogrožajo. Ne. To imamo v genih. Ne. Če bo en gorjač odvignul, ne bomo veli, kaj nares, ne. Ali tečemo, ali se borimo. Ne. Smo bolj žabe v loncu. Ja, na konc, kar se tiče stvari, ki jih nas ne ogrožajo jutra, ne. Ker jutra bo bencin dražji, ne. Ne bo čez en mesec. Ne. Po 2 stopinje bo pa čez 10 let. Ne. To se pravi, tega nimamo. Ampak ravno v tem si je človek domišljal, da je znanost, ne, pa razvoj človeštva, da bo generacije pripravil do tega, da se bomo znali pravočasno, ne, oboriti, pa zgleda, da ne gre tako hitro, no. Ne na zadnje, tudi, ne vem, tudi tale vojna zdaj, ki je, ne, ko zdaj nazaj analiziramo, ne, vse se je vedelo, da bo, ne, ko so uniselili ambasade, pa noben od nas ni bil tako zelo nepresenečen, ko so oni korakali, ne, pa naša vojna, takrat se spomnim 30 let nazaj, vse je bilo napladno, da bo se nekaj zgodil, ne, pa je bil šok tisto jutro, ne, ko se to začne, tako da ne, nismo dobro pripravljeni. In tudi potem, ne, zlobne pripombe kolegov mojih so, da bomo zelo hitro spremenili odnos, ko se nam bo to začelo dogajati na dvorišču, ne. Ne vem, ko bo New York pod vodo ali pa ko bo, ne vem, Berlin ali pa, ne vem, London morje zalilo, ne, da takrat bojo pa zelo hitro ljudje pripravljeni nekaj naresta, ne, samo ironija je, da takrat lahko je res prepozno, ne, takrat ne moreš več odčarati stvari, ne, ki so. Ni reverzibilnosti tlele v smislu človeškega življenja, ne. To, kar nas je COVID naučil, recimo, tudi ljudje, ne, so mogoče prvič videli, kako, mislim, da je bilo 3 tedne, ne, pa so je voda zbistrila, pa so v Benetkah videli ribe, pa so, ne vem, v Milanu videli nebo, pa so videli Indici, Himalajo, ne, da pravzaprav živijo. Ne, podnebne spremembe niso take, ne, da bi v 3 tednih pa, ne, nazaj prišli. Tako da, ja, bomo reagirali, ampak upajmo, da ne, res ne bo prepozno takrat. Ne. Še enkrat gledam v dvorani. Počasi gremo proti koncu današnjega termina, bliže se, ja, Marcel Štefančič bi rekel, da ima še 30 sekund, ima več jih mava. Prej ste odprli to temo gospodinstev in kaj lahko vsak posameznik naredi. V predstavitvi smo videli zelo močno izpostavljeno gospodarstvo, ki pa prejema popuste in odpustke, kjer v bistvu imamo res občutek, da mi zapiramo vode, oni jo podpirajo. Ne? A je to stvar samo politike državne, ali je to stvar napake nekje druge v sistemu, ki ne pričakuje tega od gospodarstva, da se vse prenaša na končnega uporabnika? Ja, no, to je napaka definitivno, ne, da pravzaprav mi plačujemo, mi, ne, vse kaj pa je država, kdo državo financira, ne, ne, na zadnje. Mi plačujemo za to davke, da potem država daje popust, ne, da je cena elektrike nižja v gospodarstvu, cena vode nižja, cena reagentov nižja oziroma te subvencije. Ne. In prva ta zelena davčna reforma, ki bi mogla biti, bi mogla subvencije ukinta. Ne. Ampak večina ljudi tega niti ne razume. Ne. Se sprijazni z občutkom krivde, ne, na nas je, ne, ali pa recimo tudi tisti znameniti rek, ki je bil pravzaprav čisto zavajanje. Ne. Misli globalno, deluj lokalno. Ne? To se pravi, ti gledaj problem, pa pod svojim pragom pometaj, pa daj nam mir. Ne? Mi moramo tudi delovati globalno, ne samo razmišljati globalno. Ne? In seveda, recimo, zdaj bi bil čas, ne, pred volitvami, da se tako vprašanje postavlja. Ne?
Če jaz volim vas, ali boste ukinili subvencije. Ne? Pa veliko ljudi ne, jim je to, ne vem, 15. tema. Ne? Pa se bomo razgovorili, ne vem, mogoče spet okrog kakšnih grobišč, pa se bomo pogovarjali okrog beguncev ali pa, ne vem, okrog Piranskega zaliva. To so same, bi rekla, fasade, ne? Resnih vprašanj ne načenjamo, ker jih pač ljudje tudi ne vejo no, vprašati praviloma. Tudi jaz bi rekla, še vedno je ta ozaveščenost preniska. Ne? In imamo pa srečo, da kdor bi želel te proporcije, o katerih govorimo, ne, kdo je bolj kriv, kje treba začeti. Mi imamo čudovite nevladne organizacije z krasnimi spletnimi stvarmi. Ne. Kdor čuti, da ni dost podkovan, kako ne vpraša, kaj ne zahteva, ne. Dejte si prebrati, imamo Umanotero, imamo Fokus. Ne. Tam je tako lepo napisano, v čem je kleč in kje pravzaprav grešimo, da česa se ne lotimo. No. Tako da ja, dokler bojo lahko, bojo tako delali. To je pa jasno, ne? Se to je pa povsoda. Ne? Nekaj teh zanimivih, težkih tudi vprašanj smo danes odprli. Nekaj bomo tudi prihodnji teden, ko bomo v sosednji stavbi v knjižnici gostili Nevenko Bogataj. Z njo se bomo pogovarjali o srenjah, o agrarnih skupnostih, ki so nek artefakt skupnostnega upravljanja narave in mogoče tudi zanimiv vidik za soočanje z aktualnimi problemi, vendarle so nastale kot odziv ljudstva na nezmožnost sobivanja z naravo kot posameznik in v tem se mogoče skriva del resnice in del sprememb. Jaz sem si tukaj zapisal eno stvar, ki mi je všeč in to je, da je edina stalnica v življenju, je sprememba in mislim, da ne nujno podnebna, ampak vsakršna, ki pomaga, da vsakodnevno akceptiramo te različne vidike življenja. No, mi da so se kar nekaj časa pogovarjala, ne vem sicer, da gre za podnebne spremembe, ampak v tem času je tukaj usklila ena roža, pa se mi zdi, da je vam namenjena. O, lepo. Danes je 7. marec in naj bo to istočnica za jutrišnji dan, ki mogoče ne bo na prvem mestu v novicah zapisan kot dan žena, pa naj bo to bolj optimističen pogled na vse stvari in tudi en simbolen zaključek današnjega večera. Hvala lepo vsem, ki ste si vzeli čas in so oblikovali s prisotnostjo to kuliso. Hvala lepa, Lučka, imate optimistično ime, tako to tudi to naj bo ta simbolen zaključek in mogoče vsaj z nekaterimi nasvidenje prihodnji teden v knjižnici. Hvala lepa. Ja, hvala. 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 Hvala.